Weil in Jesus in Maria, na veko maj, amen. V naslednjem tednu, konec naslednjega tedna, se pravi z oktobrom, mislim, da s 4. oktobrom, se začne sinoda o sinodalnosti, veliki sestank v Rimu. In v zadnjih tednih, zadnjih mesecih, se je veliko princev cerkve, veliko kardinalov, škofov in duhovnikov ter laikov oglasilo in se oglaša, in nekak kliče k uporu proti sinodalnosti, k uporu proti vsemu, kar ta sinoda o sinodalnosti za sabo oziroma pred sabo potiska, proti vsemu, kar hoče uničiti, se pravi tradicijo in magisterij cerkve, nespremenljivo učenje cerkve, in upor proti zeitgeistu oziroma spremembam cerkve z vidika Boga, ki Boga presenečen. Zdaj, preden začnemo na to, kaj imajo ti kardinali, ti škofje in duhovniki zapovedati, pa dajmo najprej, takrat je prav, kot se spodobi, dajmo najprej zmoliti. Oremus, prijatelji. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Kot rečeno, smo v zadnjih tednih imeli kar nekaj princev cerkve, in tudi duhovnikov cerkve, ki so se oglasili in opozarjali na to, kar se dogaja v Rimu. Zdaj, ko govorimo o Rimu, govorimo o instituciji oziroma o institucionalni cerkvi. Vemo, da je cerkev bistveno večja kot sama institucija cerkve. Kardinal Müller, ki ga je papež Benedikt XVI postavil za vodjo kongregacije za nauk vere, takrat, se pravi takrat kongregacijo, ki je dejansko bila najpomembnejša svoj čas. Spomnimo tudi, da je bil kardinal Ratzinger prefekt te kongregacije, preden je postal papež Benedikt XVI. Se pravi, kardinal Müller je v zadnjih tednih govoril zelo jasno, javno in glasno o zaskrbljujočih problemih povezanih s prihajajočo sinodo o sinodalnosti v Rimu. Kardinal Müller je sinodo o sinodalnosti in prihajajoče srečanje v Rimu označil kot, in to so njegove besede, kot sovražni prevzem cerkve. To so besede kardinala, da je sinoda o sinodalnosti sovražni prevzem cerkve. Poleg kardinala Müllerja imamo seveda tudi kardinala Burka, Raymond Burke, ameriški kardinal, ki je tudi v zadnjih dneh jasno in glasno nasprotoval sinodi. Zdaj, če se spomnimo, kardinal Burke je leta 2016 bil eden izmed štirih podpisnikov dubije, se pravi dvoma oziroma vprašanj, ki so jih štirje kardinali napisali v obliki ja in ne trditev in od papeža zahtevali jasno, da se jasno izrazi glede teh vprašanj. Ta dubija bila naslovljena na papeža iz globoke pastoralne skrbi in se je nanašala na vsebino sinode o družini, se pravi na dokument Amoris Laetitia. Predvsem na odstavke 300 do 305, ki govorijo o podeljevanju in sprejemanju zakramentov za razporočene. Zdaj, ti štiri kardinali so bili Carlo Caffara, Raymond Burke, Walter Brandmüller in Joachim Meissner. Glavna vprašanja so bila sledeča. Prvo vprašanje, dubije iz leta 2016, se sprašuje,
ali je sedaj postalo mogoče pripustiti k zakramentom ponovno poročene ločence, čeprav so v spolnih odnosih, ne da bi izpolnjevali pogoje, ki so jih predvidevali prejšnji nauki, predvsem pa nauk papeža svetega Janeza Pavla II., kot je njegova apostolska spodbuda o družini iz leta 81, Familiaris Consortio. Nadalje se prvo vprašanje sprašuje, ali naj se izraz v določenih primerih, ki se v tem primeru uporablja za ločene osebe, v Amoris Laetitia, če se ta izraz v določenih primerih, ki se uporablja za ločene osebe, ki so v novi skupnosti in ki še naprej živijo spolne odnose z novo osebo, s katero so skupaj, ali se ta izraz v določenih primerih nanaša na te ločene osebe. Cerkev uči, da lahko ločeni in ponovno poročeni katoliki prejmejo sveto obhajilo izključno samo, če živijo v vzdržnosti, celo kot brat in sestra. In to je zato, ker na podlagi Kristusovega nauka oseba, ki se ponovno poroči brez razveljavitve in se vključi v spolne odnose z drugo osebo, prešuštvuje in je v stanju smrtnega greha. To je bilo prvo vprašanje Dubije. Drugo vprašanje se je spraševalo o tem, ali je nauk enciklike Veritatis Splendor iz leta 1693 svetega Janeza Pavla II. V številki 1679, ki govori o obstoju absolutnih moralnih norm, ki prepovedujejo intrinzično zlobna dejanja in so zavezujoče brez izjem, sprašuje se, ali ta enciklika, ali ta nauk še velja. Tretje vprašanje je, kardinali se sprašujejo, ali je po Amoris Laetitia še vedno mogoče trditi, da oseba, ki običajno živi v nasprotju z zapovedjo Božjega zakona, kot je na primer tista, ki prepoveduje prešuštvo, če ta oseba živi v objektivnih situacijah hudega običajnega greha. Četrtič se sprašujejo in iščejo pojasnitev papeža Frančiška, ali je v luči opomina nauka Veritatis Splendor, da okoliščine ali nameni nikoli ne morejo spremeniti dejanja, ki je zaradi svojega cilja intrinzično zlo, v dejanje, ki je subjektivno dobro ali opravičljivo kot izbira, ali je to še vedno veljavno. In na zadnje, v petej točki se kardinali sprašujejo in upajo, da bo papež pojasnil, ali Veritatis Splendor, ki poudarja, da vest nikoli ne more biti pooblaščena za legitimne izjeme od absolutnih moralnih norm, se pravi, da mi subjektivno, mi ne moramo določati objektivnih moralnih norm, ki jih določa samo Bog, a naj se pravi, te norme prepovedujejo intrinzično zla dejanja na podlagi njihovega cilja, ali ta zakon še vedno obstaja veljaven, ker ga seveda Amoris Laetitia postavlja v zelo nejasno vlogo. Zdaj, sami kardinali v Dubiji iz 2016 večkrat poudarijo, da je dokument Veritatis Splendor baziran na svetem pismu in tradiciji cerkve in kot tak v kontinuiteti nezmotljivega cerkvenega učiteljstva. Le to pa postavlja Amoris Laetitio v pozicijo schizme s cerkvenim izročilom, svetim pismom in tradicijo. Zdaj, sam papež Frančišek se seveda na Dubijo iz leta 2016 do sedaj nikoli ni odzval, se pravi tega je 7 let. Se pravi, kot smo rekli, eden izmed podpisnikov te Dubije je bil kardinal Raymond Burke. Kardinal Raymond Burke je pred kratkim napisal predgovor nedavno izdani knjigi z naslovom Sinodalni proces je Pandorina skrinica. Avtorja sta Jose Antonio Ureta in Julio Loredo de Izque. Knjiga podaja 100 vprašanj in odgovorov glede revolucionarnega sinodalnega procesa, ki hoče spremeniti cerkev in katoliško vero. V predgovoru knjige kardinal Burke takole piše. Spet, to so besede kardinala. Rečeno nam je, da bi morala cerkev, ki jo izpovedujemo, cerkev, ki je v občestvu z našimi predniki v veri iz časa apostolov, cerkev, ki je ena, sveta, katoliška in apostolska, da bi ta cerkev sedaj morala biti definirana s sinodalnostjo, z izrazom, ki nima nobene zgodovine v nauku cerkve in za katerega ni razumne definicije. Nadalje piše v uvodu, sinodalnost in njen pridevnik, sinodalni oziroma sinodalna, sta postala geslo, za katerima deluje revolucija, ki bi korenito spremenila samo razumevanje cerkve v skladu s sodobno ideologijo, ki zanika veliko tistega, kar je cerkev vedno učila in prakticirala, dodaja.
Ameriški kardinal v tem uvodu tudi opozarja, ne gre zgolj za problem teorije. Kajti ideologija se že nekaj let udejanja v cerkvi v Nemčiji in močno širi zmedo in zmote ter njen sad, ki je schizma, pravzaprav razkol, je v hudo škodo mnogih duš. Zaradi bližajoče se sinode o sinodalnosti se upravičeno bojimo, da bo vesolna cerkev doživela enako zmedo, zmoto in razdeljenost. Pravzaprav se je razkol že začel dogajati s pripravo sinode na lokalni ravni. Tako kardinal Raymond Burke. Se pravi, ta dva kardinala, Burke in Miller, sta v zadnjih tednih bila zelo glasna glede sinode in problemov institucionalne cerkve. Poleg njiju, poleg Burke in Millerja, imamo seveda tudi naš škofa Viga Noja, ki je v zadnjih nekaj letih postal najglasnejši, če ne kar prelat, ki se neumorno bori za čistost Kristusove neveste, njegovega mističnega telesa cerkve. Več Viganojevih pisem sem tudi v preteklih 3 letih prevedel in prebral in si jih lahko gledate in poslušate na kanalu Oremo s prijatelji na platformi YouTube. Tak da si jih dejte pogledati, če jih še niste. Še eden izmed najpomembnejših braniteljev vere, če ne celo v zadnjih letih, najpomembnejši vidni pastir, branitelj vere in resnično svetniška oseba, ki z največjo ljubeznjo do papeža, do Petrovega sedeža, do Kristusove neveste, opozarja na zablode, napake in zmotna učenja institucionalne cerkve, je seveda pomožni škofa Stane, Atanazij Schneider. Njegovo knjigo Kristus Vincit, ki je v Sloveniji šla v založbi Scutum Fidei, je res obvezno branje za vsakega pravovernega katolika. In je res ena izmed stvari, ki bi jih mogel vsak prebrati. Se pravi, kot smo rekli, imamo kardinala Müllerja, kardinala Burka, nadškofa Viga Noja, pomožnega škofa Schneiderja. V zadnjih tednih pa je v spredje prišel še en škof, škof, ki je že prej sicer leta opozarjal na probleme v ameriški cerkvi in ki je edini, oziroma med redkimi, bil, ki se je oglašal glede problematika uničenja cerkve in doktrine cerkve. To je seveda ameriški škof iz Tyler, Texasa, škof Strickland. Zdaj, škof Strickland je prišel pod pritisk Rima pred kratkim, predvsem potem, ko je maja letošnjega leta, 2023, ko to snemamo, objavil izjavo, v kateri je rekel, da zavrača program papeža Frančiška, ki je usmerjen v uničenje depozita vere. To so besede škofa iz Tylerja. Strickland je eden redkih škofov onkraj luže, ki so se javno in glasno izražali proti ubijanju nerojenih otrok, ter seveda moderni teoriji spolov. Če spomnimo pred kratkim letošnjo poletje, je bil edini, ki se je odzval na nagnusni spektakel na stadionu bejzbol moštva Dodgers v Los Angelesu v Ameriki. Ti so namreč 16. junija letos imeli med tekmo na tem preomenjenem stadionu skupino, ki je tam nastopala, oziroma imela predstavo in sicer so imeli tam skupino moških preoblečenih v nune. Ta bogokletna skupina se imenuje Sestre neskončnega uživanja. Sami sebe imenujejo Red in njihovo bistvo pač se stoji v roganju oziroma norčevanju se iz katoliške vere z uporabo eksplicitnih seksualnih podob in podob Jezusa Kristusa. Na ta bogokletni spektakel se je edini, ki se je izmed škofov odzval, je bil škof Strickland, in se je udeležil in vodil procesijo z rožnim vencem, ki je krožila okrog stadiona v spravo za bogokleti, ki se tam zgodilo. Avgusta in septembra, se pravi v zadnjih tednih, je Strickland objavil več pastoralnih pisem, v katerih kot naslednik apostolov, kateremu je dana naloga varovati depozit vere, ki je cerkvi zaupan, le tega nespremenljivo uči svojo čredo. Med drugim je zapisal sledeče stvari. Cerkev, kot institucionalna cerkev, nima nobene avtoritete posvečevati žensk v duhovnice. To je seveda jasno znak za prihajajočo sinodo.
Nadalje je zapisal: Kristus je postavil institucijo moškega duhovništva kot svojo podobo ženina cerkve, ki je njegova nevesta. V svojem avgustanskem pastoralnem pismu je zapisal, da bo v prihajajoči oktobrski sinodi veliko osnovnih resnic katoliške vere napadenih. V pismu govori o hudobnih in lažnivih učenjih, ki prevevajo cerkev. Svari pred tem, da naj bomo pazljivi in naj se varujemo vsakršnega poskusa predstavitve alternative evangeliju Jezusa Kristusa. Kristus je edina pot do večnega življenja in da ne obstaja nobena druga pot do zveličenja kot po Kristusu, je zapisal dobri škof iz Teksasa. Dodal je, da nihče, ki stoji trdno v depozitu vere, v tradiciji katoliške cerkve, ne more biti schizmatik. Z vsem tem si je seveda škof Strickland prislužil apostolsko vizitacijo škofije in v zadnjih dveh tednih so vse glasnejše govorice, da bo papež Frančišek poskusil izsiliti razrešitev škofa Stricklanda z mesta škofa Tylerja v Teksasu. Kar seveda spet kaže na to, da institucionalni Rim gleda na škofe oziroma škofovsko funkcijo kot na zaposlene in podrejene regionalne menedžerje institucije, kar pa je neistovetno resnici škofovske funkcije, ki je precej drugačne narave. Vsak veljavno posvečen škof je direktni naslednik enega izmed 12 apostolov, se pravi v liniji enega izmed 12 apostolov, in mu je kot takemu zaupana polnost duhovniške službe in naloga ohranjanja in izročanja depozita vere nespremenjenega, nespremenljivega depozita vere naslednjim generacijam. Škofovsko posvečenje vtisne neizbrisljivi pečat pastirstva in škofje so enakovredni in v bratskem odnosu z rimskim škofom, ki je seveda v liniji svetega Petra, ki je prvi med brati in so seveda kot taki škofje suvereni v svoji škofiji. In ta suverenost je nadnaravne narave. Zdaj, to suverenost so seveda močno načele spremembe, ki so bile upeljane po drugem vatikanskem koncilu, ki so ustvarile prej neobstoječe sinodalne nivoje, kot so razne škofovske konference in razno razna ostala delovna telesa, ne, kot so cerkveni sveti, škofijski sveti, pastoralni, najkešni gardal sveti in tako naprej. In vse te funkcije, ki jih prej ni bilo v cerkvi, efektivno škofe spreminjajo v administratorje. Ne, in jih s tem čim bolj oddalijo od njihove edine in glavne naloge, kar je biti pastiri čredi, ki jim je zaupano. Zdaj, kot sem že v preteklih mesecih govoril, papež Frančišek, zdaj, če pogledamo na drugo stran tega, ne, se pravi, smo omenili, imamo kardinala Müllerja, kardinala Burka, nadškofa Viganoja, škofa Stricklanda iz Texasa, pomožnega škofa v Astani, Atanazija Schneiderja. Na drugi stran pa imamo recimo novega prefekta Vatikanskega dikasterija za doktrino vere, ki ga je imenoval papež Frančišek izmed svojih bližnjih sodelavcev, in sicer nadškof Viktor Manuel Fernandez, ki se mu obeta seveda kardinalska funkcija, ki je znan po svoji knjigi Umetnost poljubljenja. Le ta se je pred kratkim seveda obregnil ob tradicionalne škofe in jih označil za schizmatike. O škofih, ki presojajo nauk svetega očeta, pa je imel povedati več ostrih stvari. Med drugim je rekel, da papež nima samo dolžnosti, da varuje in ohranja statični depozit vere, je dejal Fernandez, ampak tudi drugo, edinstveno karizmo, ki je dana samo Petru in njegovim naslednikom in je živ in dejaven dar. Se pravi, papež je edini, ki ima tako živo karizmo, da lahko poleg ohranjanja statičnega depozita vera, lahko se tudi zmišljuje, karkoli se pač on hoče, tako pravi nadškof Viktor Manuel Fernandez. Nimam te karizme, niti vi, niti kardinal Raymond Burke. Danes jo ima samo papež Frančišek, je dejal, očitno z mislijo na predgovor, ki ga je Burke napisal za knjigo, ki je kritična do sinode o sinodalnosti. Nadaljuje: zdaj, če mi reče, da imajo nekateri škofje poseben dar svetega duha, da presojajo nauk svetega očeta, bomo vstopili v začaran krog, kjer lahko kdorkoli trdi, da ima pravi nauk in to bi bila herezija, ki povzroči razkol, je dejal. Ne pozabite, da krivoverci vedno mislijo, da poznajo pravi nauk cerkve.
Nažalost, danes v to napako ne zaidejo le nekateri progresivci, ampak paradoksalno tudi nekatere tradicionalistične skupine. Tako prefekt Vatikanskega dikasterija za doktrino vere, nadškof Viktor Manuel Fernandez. Zdaj, tukaj je par stvari, nekaj je treba povedati. Prvo, kot prvo se obregne v to, da ljudje, da škofje presojajo nauk svetega očeta. Ne? In da krivoverci vedno mislijo, da poznajo pravi nauk cerkve. Zdaj, ena stvar je jasna. Pravi nauk cerkve je jasen, je točen, je jasno definiran. Dogme cerkve so jasno definirane, ker so bile definirane skozi stoletja cerkve, so s cerkveni magisteri in tak naprej. Svetopismo je nezmotljivo, ne? In dogme cerkve so nezmotljive. In škofje ne presojajo nauka svetega očeta, ker nauk svetega očeta sam po sebi ni nič ne pomeni. Nauk svete cerkve pa je tisto, kar je nespremenljivo in ne more biti strani niti svetega očeta, niti nobenega drugega spremenjeno. A ne, ker bi rekel papež Frančišek, prepustimo se Bogu presenečen, Bog presenečen nas bo popeljal, kamor nas hoče. In pa pod to floskulo lahko reče karkoli hoče, zato ker če mu kdorkoli oporeka, pa reče, da ti si pa rigiden in ne pustiš Bogu presenečenja, da te popelje, kamor te pač on hoče. A ne? In na ta način te lahko peljajo, kamor te oni hočejo. Zdaj, mnogi teologi, vidni teologi so se seveda obregnili o pripombe kandidata za kardinala Viktorja Fernandeza, ki je opozoril, da je njegova promocija svetega obhajila v encikliki Amoris Laetitia za ločene in ponovno poročene katoličane neposredno v nasprotju s cerkvenim naukom. Kardinal Fernandez je imel intervju in v svojem intervju z odhajajočim urednikom jezuitske revije Civilta katolika, ki je objavljen 14. septembra, je povzročil seveda velik valov in številnih izjav in zapisov, je povzročil veliko izjav in veliko komentarjev na svoje izjave, ker zaradi tega, ker je bil večkrat odprt in je odprto govoril in se zauzemal za podeljevanje blagoslova istospolnim sodomitskim parom, dovoljenjem za tiste, ki so v smrtnem grehu, da prejemajo sveto obhajilo in svojo odprtost za dovolitev uporabe kontracepcije, katere posledica oziroma vrh je seveda uboj narejenih otrok v maternem telesu. Neimenovani dominikanski teolog je za LifeSite News komentiral kardinalove nadškofove besede sledečo izjavo. Nadškof Fernandez, dobro znan po svojih nasvetih mladim o tem, kako se poljubljati, je cerkvi naredil uslugo s tem, da je spomnil, da je papež Frančišek podprl herezijo, da se lahko sveto obhajilo podeli parom, ki živijo v prešuštvu. Tako je rekel dominikanski teolog. Prosim Boga, da bodo ortodoksni kardinali sedaj lahko papežu Frančišku končno javno povedali, da je to herezija, ki jo mora preklicati. Kvasniewski, na primer, je Fernandezovo izjavo komentiral na sledeči način. Fernandez je potrdil in rekel, da kar je Frančišek v Amoris Laetitia zapisal in je zelo dvoumno, da je Frančišek to tudi mislil in sicer, da ljudje, ki so še vedno poročeni z nekom drugim, a so zdaj ponovno poročeni, lahko nadaljujejo in prejmejo obhajilo, ne da bi prenehali biti spolno aktivni z nekom, ki ni njihov zakonec, ker očitno nimajo druge opcije. Takšno sporočilo, je dodal Kvasniewski, ki je znan teolog, je neposredno v nasprotju z naukom Tridentinskega koncila, ki ga je ponovno potrdil Veritatis Splendor, in sicer, da ni nobene zapovedi dane od Boga, ki je ne bi bilo mogoče izpolniti s pomočjo njegove milosti. V razlagi o katoliškem nauku o tej zadevi je Kvasniewski pojasnil, da nekdo, ki išče milost, lahko sledi zapovedi. In če se odloči, da ne bo iskal milosti kesanja in vzdržnosti, da bi lahko sledil milosti, nikakor ne more pristopiti k Evharistiji. Tako da, glede izjav, da škofje ne smejo ali ne morejo presojati izjav svetega očeta, nam sveto pismo in tradicija cerkve kažeta jasno pot. Najjasneje nam pravo držo kaže sveti apostol,
apostol, sveti Pavel, apostol, eden izmed glavnih stebrov cerkve. Čeprav ni bil papež, je prvemu papežu javno oporekal, ko je leta klonil pod pritiskom ultrakonzervativnih židov in ni jedel z nežidovskimi kristjani. Z drugimi besedami, sveti Peter se je vezal na staro zavezo in njena pravila, ki niso bila več veljavna, saj je Kristus postavil novo zavezo v svoji krvi in tako dopolnil staro zavezo. In Pavel mu je v tem javno in glasno oporekal in sveti Peter se je tega pokesal. In to je očitni precedens, ki kaže na to, da lahko in morajo apostolski nasledniki, škofje, enako postopati z naslednikom svetega Petra, ko oziroma če zato obstajajo resni in tehtni razlogi. Podoben primer imamo tudi v zgodovini cerkve iz 14. stoletja, ko je papež Janez Don 20. imel osebno prepričanje in je o tem pridigo in pisal, da duše svetnikov ne izkusijo beatifične vizije, dokler ne bodo sprejete v nebesa ob času poslednjega vstajanja telesa in sodbe. Zdaj, tukaj je pomembno poudariti, da do takrat cerkev še ni sprejela definitivne sodbe o tem vprašanju, tako da je bil papež Janez Don 20. Samo v iz svoje pozicije, sam v materialni, ne pa tudi formalni hereziji. Ne? Ampak kljub temu so vidni teologi in škofje javno oporekali svetemu očetu, ki je seveda imel tudi toliko ponižnosti, da je to svojo herezijo javno preklical pred svojo smrtjo in se pokoril in je pa njegov naslednik dokončno potrdil dogmo o tem vprašanju. Iz tega sledi, da oseba, kateri je zaupana funkcija oziroma zaupan križ papeževanja, in ki izjavlja oziroma javno zagovarja heretično pozicijo, mora biti javno opozorjena in pozvana, da popravi oziroma prekliče heretično izjavo. Sveti Tomaž potrjuje, da ta funkcija opozarjanja in javne zahteve za preklic herezije pritiče tudi neposvečenim katoliškim laikom, da imamo ne samo pravico, ampak tudi dolžnost opozarjati na krivice in herezije. Seveda, s pravo naravnanostjo, z ljubeznijo. Depozit vere, tradicija in svetopismo pač niso kup neobdelane gline, s katerim bi lahko vsak, kateremu je zaupana naloga vodenja cerkve, preprosto izdelovali kakršnekoli oblike ali kakršnekoli stvari po lastni želji ali želji in potrebah, tako imenovanih potrebah, modernega trenutnega časa. Naloga magisterija ni, da na depozit vere gleda kot na kup obdelovalne gline, ampak kot na največji in najčistejši zaklad, dražji od vsakega zlata, srebra in dragih kamnov. Zaklad, ki ga je potrebno varovati, da lahko sveti v vsem svojem čistem sijaju, da lahko svet ve, kaj je resnica. Z veliko začetnico. Resnica, ki je nespremenljiva. Nihče, ne glede na višino svoje pozicije, nima pravice iz tega zaklada ničesar vzeti in ničesar dodati, spremeniti ali reformirati. Temveč lahko kvečemu ta zaklad hrani, čisti, neguje in polira, da zasveti še jasneje, še čisteje. Kot verni katoliki, smo dolžni stopiti v bran sveti katoliški cerkvi. Opogumljeni smo lahko s tem, da v tem boju proti institucionalni cerkvi, proti sinodi o sinodalnosti, ki drvi v sinodalno pogubo, nismo sami, ampak da ostaja vedno več dobrih pastirjev in princev cerkve, ki nam jasno kažejo pot in katerih se moramo in moremo držati, da strnemo vrste v obrambi za sveto cerkev. Kardinal Müller, kardinal Burke, nadškof Vigano, škof Strickland, pomožni škof Schneider in vedno večja množica duhovnikov, teologov in laikov nam kaže pot, ki smo jo dolžni hoditi. Ko se svet trese v strahu pred herezijami, katerih javna manifestacija je planirana za prihajajočo sinodo o sinodalnosti, naj nas v obrambi za svetost in čistost svete katoliške cerkve, Kristusove prečiste neveste, njegovega mističnega telesa, katerega vidni vodja na zemlji je papež Frančišek, papež, ki sebe ne jemlje več kot Kristusov vikar na zemlji, na nas v tej obrambi za pravovernost in boju za zveličenje lastnih duš in duš teh, ki so nam zaupani, predvsem naše družine, naši otroci, opogumljajo besede svetega Pavla, ki glede heretikov,
ki bi radi spreminjali evangelij in depozit vere, pravi sledeče. Sveti Pavel v listu Galačanom. Prvo poglavje, 6. do 11. vrstica. Čudim se, da se od njega, ki vas je poklical po milosti Kristusovi, tako hitro obračate k drugemu evangeliju. Sicer to ni drug, razen da so nekateri, ki vas motijo, jih hočejo preobrniti evangelij Kristusov. Teda tudi, če bi vam mi ali če bi angel iz nebes oznanjal drugačen evangelij, kakor smo ga vam mi oznanili, bodi zavržen. Kakor smo poprej rekli, tudi zdaj iznova pravim. Če vam kdo oznanja drugačen evangelij, kakor ste ga prejeli, bodi zavržen. Ali torej skušam zdaj pridobiti ljudi ali Boga? Ali si prizadevam ugajati ljudem? Ko bi še ljudem hotel ugajati, bi ne bil Kristusov služabnik. V določenih prevodih, zavržen. Če vam kdo oznanja drugačen evangelij, kakor ste ga prejeli, bodi zavržen. Se pravi, anatema si. Se pravi, naj bo preklet. Ne? Naj nas besede, nezmotljive besede svetega apostola Pavla opominjajo v našem boju za resnico katoliške vere. Pa dajmo s tem zaključiti in se dajmo izročiti svetemu nadangelu Mihaelu v varstvo in zaščito v tem boju. Oremus, prijatelji, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet ili Deus, supplices de precamur, tuque princeps militiae celestis, satana maliosque spiritus malignos, quid perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Bog Dej.